predstavitev predlogov zakonov, ki sodijo v ta sklop reševanja plačilne nediscipline, več zakonov, ki jih bo sicer minister jutri na posebni tiskovni konferenci predstavil na ministrstvu, danes pa samo tako v grobem. Minister, izvoli. Hvala lepa. Torej, res je, jutri imamo ob 12:30 tiskovno konferenco na ministrstvu. Tam bodo tudi vsi glavni avtorji zakonov. Naneslo je, da je danes vlada sprejela cel zakonodajni paket z našega področja dela in ga pošilja v parlament. Nekaj je takih zakonov, s katerimi želimo zelo hitro ukrepati zlasti na dveh področjih. Prvo je spopad s plačilno nedisciplino. Tu smo sprejeli predloga dveh zakonov. Prvi je dopolnitev zakona o davku na dodano vrednost, kjer uvajamo dejansko vezavo upravičenja do odbitka DDV-ja za tiste, ki so svoj dolg z tega naslova tudi poplačali. Se pravi, končni prodajalec neke dobrine bo lahko odbil DDV po svojih stroških, če je dobavitelju terjatev dobavitelja oziroma svoj dolg do dobavitelja tudi poplačal. V obratnem primeru se mu bo davčna obveznost nazaj vzpostavila, kolikor bo dobavitelj protestiral, da ni dobil poravnanega zneska. Mi pričakujemo, da bo to zelo močan ukrep, ki bo pomagal sanirati plačilno nedisciplino in vzpostavil večji red na tem področju. Drugi je predlog zakona o preprečevanju zamud pri plačilih. Gre za implementacijo ustrezne direktive. Tu uvajamo dva ukrepa. Eden je predpisani 60-dnevni plačilni rok, ki se sicer v privatnih razmerjah šteje, da se ga lahko pisno podaljša, ampak samo na način, ki kaže, da ne gre za nepošteno razmerje. V tem primeru, če bo šlo za nepošteno razmerje, bo oškodovana stranka lahko protestirala in sledile bodo sankcije, tudi postopek za prekrške. Pri javnih organih je rok še naprej omejen na 30 dni in je eksplicitno ga ni mogoče podaljševati. Obenem uvajamo obvezen multilateralni pobod, izvajal ga bo v prehodnem obdobju AJPES, kasneje bo pa izveden postopek javnega naročila in v tekmi bo izbran najbolj ugoden ponudnik za ta postopek. Pričakujemo, da bo kar nekaj terjatev medsebojnih v sedanji likvidnostni situaciji pobotanih, tako da bo gospodarstvo razbremenjeno tega bremena, ki se je nabralo kot neke vrste snežna kepa. Potem smo v tej zvezi sprejeli še zakon o spremembah in dopolnitvah zakona o javnem naročanju. Tu je prišlo do nekaterih patoloških pojavov, ko so končni izvajalci oziroma glavni pogodbeni partnerji v razmerjih z državnimi organi in inštitucijami, ki so zavezani k javnemu naročanju, za podizvajalce enostavno angažirali, pogodbeno vezali svoje hčerinske družbe in se na ta način izognili zavezi o direktnem plačilu podizvajalcev. Se pravi, zopet je dobila lastniško povezana organizacija plačano celoto in zopet ostalih podizvajalcev ni poplačala. Sedaj se bo preverjalo, ali obstaja lastniška povezava oziroma kakršnakoli povezava v skladu s principom, ki so opredeljeni po ZGD-ju, tudi koncernske družbe, lastniško povezane družbe, drugače odvisne družbe, in ukolikor obstaja, potem se bo štel za podizvajalca naslednji izvajalec. To lastniško povezavo bo tudi potrebno razkriti v javnem naročilu, seveda prostovoljno, v obratnem primeru pa dana inštitucija ne bo nastopala oziroma konkurirala za to javno naročilo. Mi pričakujemo, da bo to tudi na tem področju izboljšalo učinkovitost in zaščitilo interes šibkejših strani. Obenem izboljšujemo še nekaj drugih ureditev, ki so se izkazale kot pereče na tem področju, predvsem način informiranja strank v postopku, ta se bo izboljšal, vpogled v dokumentacijo se bo poenostavil, pa tudi možnost odstopa od pogodbe v primeru, da je prišlo do ali kaznivega dejanja ali stečaja
izvajalca bo poenostavljen. To je z tega področja. Potem smo z področja upravljanja kapitalskih deležev države sprejeli zelo minimalistični noveli zakona o upravljanju kapitalskih naložb Republike Slovenije in pa zakona o preoblikovanju KAD-a in SOD-a, da ne berem celotnega naslova tega zakona. Gre za prenos oziroma podaljšanje dolžnosti ministrstva, da pripravijo resorne strategije do 30. aprila na vladni ravni in potem do 30. junija 2011 predloženo parlamentu. To zamika nekoliko delo agencije, zlasti pri razpolaganju s premoženjem, ker se bo v teh strategijah opredelilo, katere naložbe so strateške, na kakšen način so to strateške naložbe. Obenem pa urejamo tudi razmerja pri dokapitalizaciji, tam, kjer agencija oceni, da je za zaščito interesov Slovenije potrebno vstopati v dokapitalizacijo, mora potem po zakonu z vlado doseči dogovor in vlada potem sklene razporediti sredstva iz B bilance za take namene. Pri noveli zakona o transformaciji KAD-a in SOD-a smo predvsem zaostrili prevzemno zakonodajo. V originalnem zakonu je bila prevzemna zakonodaja za tisti del, kjer KAD in SOD prenašata upravičenja do upravljanja in do odločanja v nadzornih svetih na agencijo, izločen iz prevzemne zakonodaje na precej širok način, tako da zdaj ožimo samo v zvezi z odločanjem na teh nadzornih svetih, se pravi, da ne more v tem primeru prihajati do nekih prevzemnih aktivnosti. Končno smo na vladi sprejeli in poslali v parlament tudi predlog zakona o preglednosti finančnih odnosov in ločenem evidentiranju različnih dejavnosti. Tu gre za dejavnosti, ki so bodisi v podjetjih v javni lasti, bodisi v podjetjih, ki so privatna, pa imajo javna pooblastila ali izključujočo pravico izvajati določene dejavnosti. Tu je potrebno izvesti ločevanje tistih aktivnosti, ki so javne narave, od tistih, ki jih mora biti izvajajo privatno in na trgu v konkurenčnih pogojih. In tu je dolžnost poročanja bila do sedaj zelo pogosta, sedaj pa jo podaljšujemo na 1 leto do 30. marca. Obenem pa mora biti iz bilanc povsem jasno razvidno, da gre za ločene bilance, izvajanje javne funkcije in izvajanje privatne aktivnosti, da ne gre za prelivanje in ne gre za državno pomoč. To je en od zakonov, ki jih vpeljujemo na zahtevo Računskega sodišča. Bilo je preverjeno z njim in tudi v zakonodajnem postopku bomo še izvajali ustrezne komunikacije na tem področju. Toliko o zakonodajnih. V redu, da bo vprašanja.